Skratka, vidikov je veliko. Za začetek pa mi dovolite, preden podam besedo sogovornikom, da povem še nekaj v neki drugi dimenziji. Kajti sovražni govor je gotovo tudi nasprotnik svobodne demokratične družbe, v kateri, vsaj po definiciji svobodne demokratične družbe, poteka nenehna izmenjava mnenj o vseh perečih družbenih vprašanjih in življenjskih vprašanjih. Zlasti tudi vprašanje razvoja družbe. Razprava in polemika je lahko ostra, kajti pogledi so lahko različni, vendar prav sovražni govor je pa tista meja ločnica, ki jo v svobodi demokracije v družbi ne smemo prestopiti. Kajti, če prestopamo to mejo, potem so ogroženi elementi in osnove svobode demokratične družbe, ki vendarle temelji na nekem sodelovanju ljudi z različnimi pogledi, ki se pa prizadevajo za skupno dobro. V tem pogledu seveda tudi ni mogoče govoriti o izločevanju nasprotnikov z neprimernimi sredstvi želivega govora ali z kakšnimi drugimi želivimi oblikami. Če si na kratko pogledamo še samo, kje v veljavnem pravu v Republiki Sloveniji je sovražnemu govoru namenjeno posebno mesto, o tem bodo več spogovorili kolegi pravniki, vendar naj povem le to, da pozna ustava poseben člen, to je 63. člen ustave, ki naravnost prepoveduje vse oblike sovražnega govora. Ta člen ustave je kasneje preveden tudi v ustrezno določbo kazenskega zakonika, to je 297. člen kazenskega zakonika, in seveda tudi v številne neformalne, bolj formalne oblike, recimo zlasti kodeksi, etični kodeksi, ki opozarjajo na etično komponento. Toliko za uvod, pa bi kar začeli in začenjam na desni in prosim za besedo Marka Črnkoviča, publicista, ki ga z zanimanjem prebiramo. Izvolite. Hvala za besedo, pozdrav vsem. Moram reči, da sem malce presenečen, ker sem doslej bil navajen neke druge definicije same vsebine sovražnega govora. Ne? Moram priznati, da v medijih govorimo o sovražnem govoru predvsem v zvezi z anonimnimi komentarji na internetu. Ne? To je običajna, o tem govorimo, kadar govorimo o sovražnem govoru. Ne? Resnično ljubo je treba priznati, da mediji marsikdaj ne vidijo svojih vlastnih tekstov, vlastnih besed in da, hočem reči, sovražen govor se pojavlja nedvomno tudi v medijih sami. Morda celo na paradoksalen način takrat v tekstih, ki kritizirajo sovražen govor. Sovražen govor je verjetno ravno tako mogoče napadati z drugim sovražen govorom. Tako da, jaz sem zelo vesel, da sem povabil na to mizo, ker sem imel že pred tem po mojem pravilnem občutek, da bom zvedel še kaj o sovražnem govoru z drugega vidika, bolj pravnega, da ne rečem. Skoraj da bi lahko rekel, da so moje predstave o sovražnem govoru definirane z, z levo-liberalno ideološko oziroma z levo-liberalnimi stališči. Velikokrat je sovražni govor omejen na izjave v zvezi s posamezniki ali skupinami, ki so deležne
posebne zaščite ali ki ne bi bile deležne neke posebne vljudnosti v javnem govoru. Tudi obtožbe, da gre za sovražni govor, so veliko pred, bi rekel, skoraj da za lase privlečene, zato ker so, kaj rečem, gre za to, da gre za neke hitre, ne zelo osnovane in trdne argumente, da se pač nekaj ne govori. Ne? Zelo lahko je nekoga utišati na ta način, da rečeš, da to se pa ne spodobi govoriti. Tako da, jaz bi skoraj da prosil ostale sogovornike, ki bodo še z drugega stališča pisali in definirali sovražni govor, da, da to naredijo pred mano, no, pa se bom potem seveda z veseljem vključil v debat. Hvala lepa, potem pa kar prosim za nekoliko bolj pravno definicijo naslednjega sogovornika, dr. Jerneja Letnarja Černiča. Hvala lepa. Jaz se bom predvsem dotaknil razmerja med svobodo izražanja ter pravicami otrok. Moj kolega Pravljev pa potem podal predelitev sovražnega govora. V bistvu pri izražanju, svobodi izražanja in svobodi govora se pač pojavljajo določene omejitve, ker svoboda govora ni neomejena, neomejena vrednota. Ne? In zato se moramo tudi pač vprašati, kakšno je razmerje med javnim in zasebnim. Ali mora država zagotavljati svoboda govora tudi v razmerju med dvema posameznikoma, med dvema zasebnima subjektoma. Ker vemo, da človekove pravice so tradicionalno konstruirane v razmerju posameznik proti državi. Ne? Ali potem lahko država vstopi tudi v razmerje med dvema posameznika, ko naprimer nek časopis, neka revija objavi določen članek, objavi določeno sliko, ki bi lahko bila na meji nekega svobode govora. Ne? In pri tem je prav človekovih pravic dokaj jasno. Če pogledamo naprimer konvencijo o pravicah otroka, v 16. členu govori o pravici do zasebnosti vsakega otroka, ki pravi, da noben otrok ne sme biti izpostavljen samovoljnemu ali nezakonitemu vmešavanju v njegovo zasebno življenje, družino ali dom. Potem pa v drugem stavku še piše, da otrok ima pravico do zakonitega varstva proti takšnemu vmešavanju ali napadu. Tukaj se pač pojavlja vprašanje, kakšna je potem narava te obveznosti, ki jo ima država, da zagotavlja vse človekove pravice tudi v razmerju med zasebnimi subjekti. Ne? In običajno v pravu človekovih pravic se pojavlja doktrina, da imajo države obveznost spoštovati, varovati, uresničevati človekove pravice. Obveznost spoštovati ni kontroverzna, ki samo pravi, da država se ne sme vmešavati in ne sme kršiti človekove pravice drugih. Bolj kontroverzna je pravica varovati človekove pravice. Se pravi, da država mora varovati svobodo govora, svobodo izražanja tudi v razmerju med dvema posameznikoma. Se pravi, da država ima neko pozitivno obveznost, da zagotavlja, da bodo določene vrednote v njenem ustavno-pravnem redu sprejete. Ni dovolj, da država samo stoji ob strani, ni dovolj, da ima država samo neko negativno obveznost, mora tudi nekaj storiti, da se postavlja določene vrednote v njenem ustavno-pravnem redu. Ne? In takšno definicijo je podala tudi Komite Združenih narodov pod konvencijo o pravicah otroka, ki je v svojem poročilu glede Grčije in glede Belgije pač poudaril, da država mora vzpostaviti ustrezne zakonske ukrepe, da se bo spoštovala pravica do zasebnosti, ne, vsakega otroka. Ne. Zbrav, da gre za pozitivno obveznost te države, ki je bila poudarjena na ravni Združenih narodov. Enako je podal odbor Združenih narodov o pravicah otroka tudi v poročilu zoper Slovenijo, o Sloveniji iz leta 2004, kjer tudi pravi, da ima država Republika Slovenija pozitivno obveznost, da zagotavlja uresničevanje človekovih pravic na njenem
oziroma. Če se mogoče na kratko osredotočim tudi na regionalno varstvo človekovih pravic, na Evropsko konvencijo o človekovih pravicah, in kjer je Evropsko sodišče za človekove pravice v Strasbourgu v večjih primerih poudarilo, da naprimer, ko se objavi določena slika nekega otroka v časopisu, to pač ni mogoče brez nekega predhodnega soglasja. Če pogledamo naprimer primer Reklus in Dagonis proti Grči, je sodišče reklo, da je potrebno predhodno soglasje staršev za objavo otrokovih fotografij v nekem mediju. In zaradi tega, ker pač tega soglasja ni bilo, je bila Grčija pač spoznana za odgovorno kršenje svobode govora oziroma svobode izražanja. Enako je naprimer sodišče podalo v primerih Klas proti Nemčiji in Beckett proti Združenemu kraljestvu, ki je tu zapisala, da ima država pozitivno obveznost, ne? Da se zvečuje svoboda izražanja v razmerju med dvema subjektoma. Potem je pa še tretja obveznost, ne? Obveznost uresničevati človekove pravice. Tukaj pa pač pomeni, da država mora sprejeti ustrezne zakonske ukrepe, nameniti določena proračunska sredstva, da bo mogoče pač uresničevati te pravice. Na kratko, to pomeni, da morajo naprimer slovenska sodišča v Republiki Sloveniji pač zagotoviti neodvisno preiskavo, neodvisno sojenje, ki bo pač uresničila to pravico do svobode izražanja. Ja bi se tukaj ustavil, pa bi predal besedo profesor Šturmu. Ja, hvala lepa. Da nekoliko vendarle omogočimo, da razprava ne bo samo pretežno usmerjena v eno strokovno plat. Pa zdaj prosim še dr. Beta Laha, ki nam bo nekaj povedal o etičnih vprašanjih, ki se pojavljajo ob sovražnem govoru. Hvala lepa. Torej, tednik Mladina je objavil fotografije dveh znanih politikov v družbi svojih mladoletnih otrok. Na eni je vojni zločinec, na drugi izvoljeni poslanec v Državnem zboru Republike Slovenije. Iz načina objave in spremljajočega besedila je razviden namen urednikov, to je diskreditacija domačega politika. Mejo dobrega okusa so uredniki prestopili v trenutku, ko so demokratično izvoljenega poslanca primerjali z nacističnim vojnim zločincem. Ko pa so v zgodbo potegnili otroke, so prestopili tudi mejo etično dopustnega. Pri etiki komuniciranja gre za vprašanje, kaj je dobro. Ne gre za vprašanje, kaj je pravično, ampak kaj je dobro. Izhajamo iz stališča, da je cilj etičnega ravnanja boljši človek in boljša skupnost. Ne gre torej v prvi vrsti za vprašanje, ali je bila človeku ali skupnosti povzročena krivica. To je vprašanje prava. Gre za vprašanje, ali smo zaradi določenih odločitev novinarjev in urednikov boljši ljudje in boljša skupnost. Vas povabim na kratko analizo te objave, vsebine fotografije in konteksta objave. Pri tej analizi je pomembno, kdo je na fotografiji, ob kakšni priložnosti je bila posneta, in kakšen je bil njen namen. V primeru fotografije gospoda Grimsa in njegove družine lahko torej rečemo naslednje. Glede oseb, da je Branko Grims javna oseba, ki se je svobodno odločila za delo v politiki. Da so člani njegove družine niso javne osebe in da so na fotografiji tudi otroci. Glede dogodka in kraja lahko rečemo, da je bila fotografija posneta na dogodku, ki je javen v omejenem smislu, ne v polnem smislu besede javen. Glede uporabe fotografije v časopisu pa lahko rečemo, da je fotografija bila uporabljena v čisto drugačnem kontekstu, kot je bila posneta in da je namen avtorjev zapisal Mladini, da očrnijo gospoda Grimsa. Kaj lahko rečemo na osnovi teh ugotovitev? Prvič to,
Čeprav je gospod Grims javna oseba, ki se je prostovoljno odrekel delu svoje zasebnosti, da vendar le sme upravičeno pričakovati določeno zasebnost. To velja še posebej v prostem času, ko je v družbi svojih otrok. Na osnovi lastnih izkušenj, omejenih izkušenj z novinarji mladine lahko z obžalovanjem ugotovim, da se ne znajo vesti pri verskih obredih. Fotografija je bila posneta pri maši, če sem prav videl. Maša ni javen dogodek na enak način, kot je javno športno tekmovanje, koncert ali politično zborovanje. Kot verski dogodek sodi v sfero zasebnega, z redkimi izjemami, kot so javni pogrebi, blagoslovi in podobni obredi. Poznavanje in spoštovanje tovrstne specifike verskega dogodka je znak zrelosti in strpnosti. Novinar, ki med udeleženci verskega obreda lovi žrtve za poznejše fotografske manipulacije, se giblje po etično nedopustnem terenu. Objava fotografije, na kateri so mladoletni otroci, je le izjemoma etično dopustna. Fotograf, predno pritisne na sprožilec, in urednik, predno pošle zadevo v objavo, morata znati prepričljivo argumentirati, da je objava takšne fotografije nujna za razumevanje nečesa, kar je nedvomno v javnem interesu. In javna radovednost ni javni interes. To upam, da razumemo. Klasičen primer tega je fotografija sestradanega ali pretepenega otroka v članku, ki želi osvestiti javnost o tragiki lakote, vojne ali telesnega kaznovanja otrok. Z drugimi besedami, dobro, ki ga avtor in urednik želita doseči, to je ilustracija neke tragedije in motivacija javnosti za njeno odpravo, to dobro mora biti veliko in tudi realistično dosegljivo. Samo tako lahko upravičimo poseg v dostojanstvo in zasebnost otroka. V primeru mladine nisem zasledil nič takega, s čimer bi se fotografinja in urednik lahko odkupila za grob poseg v dostojanstvo družine. S gospodom Repovžem se strinjam v eni točki namreč, da je Goebbels otroke zlorabil s tem, ko jih je uporabil v propagandne namere. Strinjam se, da so bili podobno zlorabljeni Grimsovi otroci. Vendar v tem zadnjem primeru jih ni zlorabil njen oče, ampak časopis, katerega urednik je gospod Repovž. Tragika mladine in slovenskega novinarstva je v tem, da njen urednik in predsednik društva slovenskih novinarjev tega nočejo ali ne morejo videti. Namesto, da bi opravičil svoje ravnanje, si je odgovorni urednik mladine gospod Repovž sam nataknil zanko s tem, ko gospoda Grimsa obtožuje, da ravna enako kot nacistički zločinec. Če je že kakšna usporednica v tej zgodbi, je to med Goebbelsom in mladino. Pa še besedo o vzrokih za to vrstno nestrpnost in žalitve. Sklad Josipa Jurčiča je pred 3 tedni organiziral forum o kakovosti in avtonomiji v novinarstvu. Glede na udeležbo takrat bi človek lahko sklepal, da pri nas ni nobenega problema. Vendar mislim, da ni tako. Na tistem forumu smo na primer slišali iz ust kompetentne novinarke o, citiram, kabinetnem političnem aktivizmu med novinarji, o jurišnikih, o dvojni morali in solidarnosti, se pravi eni za naše in drugi za njihove. Novinarstvo kot profesija je staro nekaj 100 let. V tem času smo imeli tudi novinarje in medije, ki so bili izrazito enostranski, agitatorski in žaljivi. Po mojem mnenju ni naključje, da se je takšne vrste novinarstvo v narekovajih cvetilo ravno v obdobjih, ko so bili mediji in novinarji odvisni. Tu ne govorim samo o odvisnosti od avtoritarnih režimov ali sebičnih lastnikov. Obstaja še bolj nevarna odvisnost, ki je v tem, da novinar ali urednik postane agitator ali misionar neke ideje ali skupine.
Mislim, da bi o tem vidiku neodvisnosti morali več razmišljati, ker je bolj pomembna kot neodvisnost od zunanjega pritiska. Zunanje omejitve namreč, naj mi bo dovoljeno parafrizirati Jezusa, bodo vedno obstajale. Zrelost in avtonomija pa sta v tem, da se človek izgradi notranjo svobodo, ki seveda ni v pubertetniškem zavračanju vseh pravil in omejitev, ampak v zavzetem iskanju tega, kar je resnično, lepo in dobro. Če zaključim v trenutku, ko sem lahko miselno ali pa za višje cilje žrtvoval otroka kot urednik ali kot fotograf, sem prebil jez, ki zadržuje vode vesolnega potoka. Močno upam, da bo naše nocojšnje srečanje pripomoglo kot pravi škode na tem jezu. Hvala lepa. Hvala lepa. Se spet vračamo po tem zelo zanimivem pogledu z etičnega vidika na pravni segment in sicer dam besedo dr. Mateju Ablju. Hvala lepa. Hvala lepa za besedo. Jaz bom poskušal pravzaprav na povabilo gospoda Crnkoviča narediti nek korak nazaj in pravzaprav z konceptualnega vidika, ustavno-pravnega vidika, pojasniti, kaj pravzaprav pojem sovražnega govora zajema. Zdaj, kot ustavni pravnik, sam pristopam k pojmovanju moderne ustavne demokracije prek dveh ključnih vrednot. To sta vsebinska in procesna vrednota. Kaj imamo v mislih? Na eni strani vsebinsko vrednoto človekovega dostojanstva, iz katere raste vsak ustavni sistem in je namenjen ohranjanju letega, na drugi strani pa ta, kot sami pravim, procesna vrednota svobode izražanja, ki daje v bistvu posamezniku možnost, da to svoje človekovo dostojanstvo razvije, utemeli in izživi v ustavni politični skupnosti. Ti dve vrednoti, človekovo dostojanstvo in svoboda izražanja, sta ključni za obstoj ustavne demokracije in sta med seboj neločljivo, inherentno, vzajemno povezani. Ne gre pa zdaj samo za to, problem je pa tudi nekje druge. Ker tako, ko sta ti dve vrednoti med seboj inherentno, vzajemno povezani, sta lahko tudi in sta tudi v konfliktu. Kako zdaj iz teh dveh vrednot, o kateri govorimo, človekovem dostojanstvu in svobodi izražanja, pridemo do opredelitve sovražnega govora? Preprosto. Sovražni govor je tista oblika izražanja, ki poseže v samo jedro človekovega dostojanstva. Tako zdaj z ustavnega vidika in abstrakto sovražni govor lahko definiramo kot tisti govor, ki ne uživa ustavne zaščite. Takšen govor, ki ne prispeva ničesar pomembnega, vsebinskega, kot bi rekel, ameriško vrhovno sodišče, na trg idej. Namen sovražnega govora je izključno razširjati, promovirati, spodbujati sovraštvo, celo nasilje. Njegov namen je posegati v človekovo dostojanstvo. Torej, ko razmišljamo, ko se pogovarjamo o sovražnem govoru, se vselej premikamo na premici med osebnim dostojanstvom in svobodo izražanja. Kaj pa je zdaj tista zadnja, oprijemljiva definicija sovražnega govora? Ja, takšne pravzaprav ni. Zato, ker se pojem sovražnega govora od vsake družbe do družbe lahko spreminja. Ne zdaj v bistvenem, kot sem rekel, v tistem, kar v temeljnem posega v človekovo dostojanstvo, ampak različne družbe lahko sovražni govor pojmujejo različno. Zakaj? Glede na svoj politični, celokupni, ustavni in zgodovinski kontekst.
Tako v Združenih državah Amerike, ko govorijo o sovražnem govoru, bodo pojem sovražnega govora razlagali dosti bolj restriktivno kot v Evropi. V Evropi pa pojem sovražnega govora razlagamo bolj široko, zaradi naših grozljivih izkušenj z drugo svetovno vojno in vsem tistim, kar se je na evropskih tleh počelo. Torej, ko se bomo zdaj pogovarjali o slovenski definiciji sovražnega govora, moramo biti pozorni na naslednje. Če bomo sovražni govor opredelili preveč široko, če bomo kar vse pometali v sovražni govor, bomo naredili, bomo preveč posegli v svobodo izražanja. V nasprotnem primeru, če bomo premalo pozornosti posvečali sovražnemu govoru, bomo dopuščali posege v človekovo dostojanstvo. Zdaj, če smem, bi si vzel še minuto, da pogledamo, kako je v Sloveniji na normativni ravni pravzaprav ta sovražni govor opredeljen. Zoper koga in kakšno sovraštvo se mora izražati, da govorimo o sovražnem govoru. Tu je naša ustava, ki bazira pravzaprav na priporočilih Sveta Evrope, jasna. Prepovedano je vsakršno spodbujanje k narodni, rasni, verski ali drugi neenakopravnosti ter razpihovanje narodnega, rasnega, verskega ali drugega sovraštva in nestrpnosti. To je naša ustava, našteje primeroma, katere oblike sovraštva so prepovedane, hkrati pa pušča odprto, tako kot kazenski zakonik, tudi vse druge oblike širjenja sovraštva. Ampak s tem še ne vemo, kako je zdaj sovražni govor definiran v Republiki Sloveniji. To bodo morala povedati sodišča. Kot je že povedal profesor Šturm, ta ustavna določba je naprej konkretizirana in izvedena v kazenskem zakoniku, torej tudi kazenski zakonik ščiti pred sovražnim govorom žrtve njegove. In še ena pravna podlaga za zaščito žrtev sovražnega govora je obligacijski zakonik. Če zdaj sklenem, kaj lahko rečemo o sovražnem govoru v Sloveniji na tej konceptualni normativni ravni? Na konceptualni, normativni, ustavno-pravni ravni imamo v Sloveniji sovražni govor dobro pokrit. Ustrezamo naše kvalifikacije sovražnega govora, je primerljiva s tistimi, ki od nas recimo zahteva Svet Evrope. Problem slovenski je v praksi. In kje jaz vidim ta problem? Ta problem je v nenačelnosti, demagoškosti, ko govorimo o sovražnem govoru. Ko je predmet sovražnega govora prava oseba, se bo sovražni govor napihoval, bo koncept sovražnega govora silno širok. Ko pa bo predmet sovražnega govora ne prava oseba, bo pa koncept sovražnega govora zelo ozek. In tu mislim, da je v Sloveniji ključni problem v realizaciji naših konkretnih ustavno-pravnih normativnih okvirov in v njihovem nenačelnem, demagoškem in še drugačnih oblikah njegovega izvajanja v praksi. Toliko za enkrat iz moje strani. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj bi pa prosil še Simona Umeka, da nam pove še svoj pogled na temo današnje problemize. Hvala lepa za besedo. Ja, objava spornih fotografij, kakor je bilo že danes omenjeno, ne posega zgolj v osebnostne pravice ali pa v dostojanstvo, čast in dobro ime, in tudi ne v, na primer, v kazensko pravno zavarovano dobrino, ki je zagotavila 297 člen kazenskega zakonika, ampak taka objava fotografije lahko posega tudi v svobodo izpovedovanja vere. Na začetku bi rad izpostavil, da je bila fotografija družine poslanca narejena pri sveti maši in sicer v največjem slovenskem romarskem središču na Brezeh pri Mariji Pomagaj. Iz same fotografije je to jasno razvidno. Dejstvo pa, da je bila družina fotografirana na Brezah, je veliko večini javnosti znano. Vendar ne glede na to, ali to dejstvo razvidno iz fotografije ali ne, je bilo to zagotovo poznano fotografu, kot tudi avtorju.
Zdaj, v zvezi s svobodo izpovedovanja vere mi prosim, dovolite, da navedem nekaj dogmatičnih ustavnopravnih izhodišč. Vsekakor je vedno potrebno izhajati iz ustave. Ta namreč v 41. členu zagotavlja svobodo izpovedovanja vere v zasebnem in v javnem življenju. Svoboda vere je bila tako kot ena temeljnih človekovih pravic priznana že v 16. stoletju s sporazumom v Augsburgu. Prav tako pa je bila sestavni del prvih dveh modernih dokumentov o človekovih pravicah iz 18. stoletja, in sicer Virginijske listine pravic in francoske deklaracije o pravicah človeka in državljana. Ustava bivše države je, kar je zelo pomembno, določila, da je izpovedovanje vere svobodno, vendar da gre zgolj za zasebno stvar posameznika. Zato je bilo izpovedovanje vere v bivši državi omejeno zgolj na zasebno življenje posameznika. Ustava Republike Slovenije je sprejeta leta 1991, pa je ta koncept bistveno spremenila. Namreč ustava določa, da je izpovedovanje vere in drugih opredelitev svobodno, tako v javnem kot v zasebnem življenju. To normo zelo dobro konkretizira tudi zakon o verski svobodi, sprejet leta 2007, in sicer določa, da je verska svoboda v zasebnem in javnem življenju nedotakljiva in zagotovljena. Gre za pravico do svobode izbire in sprejetja vere, svobodo izražanja verskega prepričanja in odklonitve njenega izražanja, ter svobodo, da vsakdo sam ali skupaj z drugimi, zasebno ali javno izraža svojo vero v bogoslužju, pri pouku, praksi in verskih obredih ali tudi drugače. Pravna teorija navaja, da je svoboda vere tvori svoboda oblikovati in imeti vero, ki je specialna oblika svobode misli. Svoboda izpovedovanja in razširanja vere, ki je specialna oblika svobode izražanja, ter svoboda izvrševanja vere, ki je pa specialna oblika svobode ravnanja. Tako svoboda izpovedovanja vere izključuje vsa ravnanja, ki so sestavni del vere. Vključuje vsa ravnanja, ki so sestavni del vere. Poleg nauka se za vero namreč bistveno pravila tudi ravnanja, ki izhajajo iz njenega nauka, kot na primer bogoslužje oziroma obredi, običajno tudi povezovanje v skupnosti. Vse oblike izražanja svobode vere so zavarovane slovensko ustavo in tudi z Evropsko konvencijo o človekovih pravicah. Ker je torej svoboda vere sprejetjem ustave leta 91 zagotovljena in varovana, ne več zgolj zasebnem, temveč tudi v javnem življenju, je s tem vera postala sestavni del javnega življenja oziroma družbe. Država je zato dolžna, kakor so že kolegi pred mano omenili, z aktivnim ravnanjem zagotoviti izvrševanje vere in drugih opredelitev, med drugim tudi zavarovati svobodo vere pred posegi tretjih. Hkrati mora država zagotavljati strpnost med pripadniki različnih ver oziroma prepričanj ter tudi tretjimi. Zdaj, kot je bilo omenjeno, ustava v 63. členu med različnimi temelji za opredelitev nestrpnosti in sovraštva in tako naprej omenja tudi izrecno versko nestrpno sovraštvo in nasilje in to specialno transformira tudi kazenski zakonik. V zvezi svobode izpovedovanja vere pa bi rad opozoril tudi na drugi odstavek 16. člena ustave. Namreč tukaj so posebej naštete nekatere pravice in svoboščine, ki jih ni mogoče omejiti ali začasno razveljaviti, niti v izrednem ali vojnem stanju. Med omenjenimi je tudi verska svoboda iz 41. člena, s čimer ustava nalaga državi, da vseh okoliščinah zagotavlja uresničevanje te pravice. V 16. členu tako ustava poleg ustavno-procesnih jamstev uvršča svoboda izpovedovanja vere ob bok nedotakljivosti človekovega življenja in prepovedi mučenja kot dvema primarnima, temeljnima, osnovnima človekovima pravicama. S tem je svobodi izpovedovanja vere priznan poseben ustavni položaj. V zvezi z ustavno presojo zakonu o verski svobodi iz leta 2010 bi rad opozoril, da je ustavno sodišče jasno povedalo, da je država dolžna spoštovati pravico posameznikov do svobodnega, osebnega ali skupinskega izpovedovanja vere ali drugih prepričanj in da država ne sme potiskati vere na stranski del družbe, saj bi to lahko povzročilo prav nasprotno, namreč diskriminacijo na podlagi vere in zanikanje neutralnosti države. Iz tega izhaja, da mora država vsakršne posege tretjih v svobodo izpodovanja vere preprečiti, njihove kršitve pa sankcionirati. Zdaj pa, če mi še dovolite detaljno opredelitev v zvezi s kontekstom, v katerega je bila položena fotografija družine spoštovanega poslanca,
in sicer udeležba pri bogoslužju in povezovanje z družino nacističnega zločinca lahko predstavlja elemente hudega posega v svobodo izpodovanja vere. Namreč, ne glede na že omenjeno, je iz tega konteksta lahko razviden tudi namen stigmatizacije in diskriminacije vernikov. Ni mogoče namreč drugače ali pa povsem drugače razumeti primerjave med družino pri sveti maši in družino nacističnega zločinca. Zdaj, kar je tukaj še pomembno, je, da je vera namreč človekova nespremenljiva značilnost in tako sestavni del nespremenljive človekove identitete. Takšna objava fotografij ima lahko psihološki učinek utišanja vernikov, kar je v nasprotju z idejo dejanske svobode izražene v družbi in v nasprotju svoboda vere. Poleg tega pa lahko takšna objava fotografij v določenih okoljih prikliče v narodovo zavest zgodovino poniževanja in sovraštev, temelječih na različnosti. Pride lahko do izrazito hudega negativnega kolektivnega učinka, ko nek del družbe sledi propagandi, tudi s konkretnimi protipravnimi dejanji. Zato mi na koncu dovolite, da povzamem še besede nemškega profesora ustavnega prava in pravne filozofije dr. Gerharda Robertsa, enega vodilnih teoretikov, ki se ukvarja z versko svobodo v Evropski uniji. Namreč on pravi, da je verska svoboda ključna za uresničevanje vseh drugih človekovih pravic. Spoštovanje verske svobode pa pomeni sprejeti versko prepričanje drugega, mu priznati legitimnost, ga priznati kot izraz dobrega v človekovi eksistenci in spoštovati njegovo drugačnost. Namreč, le če spoštujemo drugačnost drugega, smo lahko resnično sami tudi edinstveni. Hvala za enkrat. Ja, hvala lepa. Zdaj pa dajem besedo še dr. Matejzu Tomšiču. Najlepša hvala za besedo. No, jaz danes ne bom govoril toliko o samem konceptu sovražnega govora ali pa o njegovih pojavnih oblikah, ampak bolj o zlorabi samega pojma oziroma koncepta sovražnega govora. V tem smislu sem vam kar precej navezal na to, kar je prej govoril kolega Avbel. Skratka, ko govorimo o samem sovražnem govoru, ne moremo mimo same svobode izražanja, katere integralni del je tudi svoboda govora. To dvoje je nekako, sicer na nek bolj prenegacionalen način, med sabo tesno povezano. Namreč svoboda izražanja, ne, kot pravica posameznika, da svobodno izraža svoje stališča, svoje ideje, da javno konc koncev zagovarja vrednote, iz katerih pri svojem delovanju izhaja. To je v bistvu ena, lahko rečemo, najpomembnejših civilizacijskih pridobitev. Ena od tistih civilizacijskih pridobitev, ki konc koncev moderno zahodno družbo delajo drugačno, delajo specifično. Je pa seveda tudi eden od temeljnih elementov moderne demokracije. Lahko rečemo kar, da je eden od glavnih pogojev za njo. Namreč demokracija, kot jo poznamo na Zahodu, temelji na avtonomnih in med seboj različnih posameznikih, ki to svojo različnost tudi svobodno izražajo in se na podlagi te različnosti tudi med sabo povezujejo in delujejo v javnem življenju. Kar pomeni, da so različne ideje, različne vrednote, različni interesi dejansko legitimni, seveda v določenih okvirih. In zato je, lahko rečemo, da brez tega, da bi ljudje lahko prakticirali, javno prakticirali to svojo različnost preko svobode izražanja, preko svobode govora, brez tega ne moremo govoriti o najbolj temeljnih pogojih za obstoj demokracije v nekem okolju. Kot takšna seveda je svoboda izražanja in z njo svoboda govora tudi ustavna kategorija. Je integralni sestavni del vseh modernih ustavnih ureditev. Jasno je, da je svobodo govora kot vsako drugo svoboščino mogoče tudi zlorabiti. Ne? In to nas privede zdaj do samega pojma sovražnega govora, ki nekako bi, tukaj ne bi v neke strašne konceptualne definicije zahajal, v splošnem gre tukaj za neko širjenje nestrpnosti in sovraštva do posameznikov in skupin z namenom povzročanja škode dotičnim posameznikom in skupinam
in kot takšno je pač jasno legitimno lahko sankcionirajo na takšen ali drugačen način. Vendar, tudi sam koncept sovražnega govora je mogoče zlorabiti v neke politično-ideološke namene. Na način, da postane dejansko neko sredstvo miselne kontrole in pa izločanja, recimo temu narekovajih, neprimernih idej in stališč, izločanja iz njihovega javnega diskurza in lahko posledično tudi iz političnega življenja. Problem je namreč v tem, da sovražni govor, kot je bilo tudi že prej povedano, ni neka eksaktna kategorija, ki je bilo mogoče recimo jasno izmiriti, kjer je bilo mogoče povedano, kje se konča recimo meja svobode govora, kje se začne sovražni govor. In kot tak seveda ni prost od nekih vrednostnih, ideoloških ali pa celo političnih opredelitev. No, boj za sovražni govor ne, je ne samo pri nas, ampak tudi v pretežni miri pa, oziroma še posebej izrazito pri nas, predvsem orožje politične levice. Ta svoje poglede običajno predstavlja kot svobodoljubne in s tem edino zveličavne in interese njej ljubih družbenih skupin kot neke neotuljive pravice. Kar nekako logično izpeljajo, da tisti, ki recimo teh interesov ne podpirajo, ki nasprotujejo njihovim pogledom, da se nekako jih predstavlja kot praktično poljubki stvari, kot nazadnjaške, desničarske ali celo recimo fašistoidne in kot takšne problematične. Problem pa tukaj pride, problem nastane, ko dejansko se poskuša ta domnevni boj proti sovražnem govoru udejanjati kot neko sredstvo v bistvu medijske cenzure, sredstvo neke cenzure javnega govora. V smislu zahtev potem, da se bi od nekih konkretnih recimo vprašanjih, recimo politično občutljivih vprašanjih poročalo na nek točno predpisan način oziroma, da se bi v javnosti v zvezi s temi vprašanji postavljajo neke točno določene poglede. Primer recimo, konkreten primer tega, ne, ki bi ga lahko navedel, je bil recimo so bile debate, ki so se v medijih pojavile o predlogu novega družinskega zakonika. Ne. Namreč pred časom je bila na to temo, predvsem na temo novinarskega poročanja o tem predlogu družinskega zakonika, organizirana neka okrogla miza, ne, ki so jo organizirali zagovorniki tega novega družinskega zakonika. No, na tej okrogli mizi so razpravljavci, med katerimi sta bila tudi predsednik Društva novinarjev Slovenije, in pa predsednica častnega razsodišča tega društva, so se postavili na stališče, citiram po medijih, da pri temah, ko gre za temeljne človekove pravice, ni treba imeti nasprotnega mnenja. Kaj to prakse pomeni v tem konkretnem primeru? To pomeni, da tisti, ki imajo denimo zadržke do porok istospolnih ali do pravice, do leti, da leti lahko posvojijo otroke, da in kot takšni zato nasprotujejo seveda zakoniku, si ne zaslužijo mesta v medijih, ker pač, kot so rekli te nasprotovalci, nasprotujejo človekovim pravicam. Kljub dejstvu, da možnost, da nima posvojitve otrok s strani istospolnih partnerjev, obstaja le v izraziti manjšini evropskih držav. Kaj to pomeni, da se v vseh ostalih državah, v katere so odjel tudi nekatere stare demokracije, sistematično kršijo človekove pravice. Ne? In se pravi, to pomeni, da tista stališča, ki so recimo v evropskem smislu, v evropskem prostoru povsem legitimna ali pa celo večinska, se tukaj nekako razglasijo za nekako politično neprimerna ali celo blizu sovražnega govora. No, zadeva je toliko bolj sprevržena, da si v luči dejstva, da si človek, ki trenutno celo predseduje uradni novinarski asociaciji ne, in ki se v javnosti predstavlja kot eden glavnih borcev zoper sovražni govor in ostale, recimo temu anomalije v novinarstvu, v svojem časopisu privoži škandaloznosti, kot je omenjena primerjava družinskih slik, o kateri je bilo danes že kar dosti povedanega, kar je po vseh definicijah, ki jih on sami in njemu podobni uporabljajo, tipičen primer sovražnega govora. Gre za definicijo, ki jo oni sami zelo pogosto aplicirajo na ostale. Ne. Mislim, če to ni primer sovražnega govora v skladu z temi opredelitvami, potem ne vem, kaj bi to lahko bilo. No,
Zdaj je pa konc koncev še bolj problematična, da ta boj za recimo domnevni boj zoper sovražni govor lahko postane dejansko sredstvo nekega političnega boja ali pa celo boja recimo zoper recimo politično neprimerne medije. Ne. Tukaj velja izpostaviti predlog recimo novega zakona o medijih, kjer en od členov določa, da lahko tiste medije, ki nekako nagovarjajo širijo sovražni govor, se pravi širijo takšno ali drugačno nestrpnost, da jih je mogoče preprosto ukiniti. In to je mogoče, in to lahko stori ne sodišče, kot bilo recimo normalno, ampak takovani medijski inšpektor, se pravi nek državni uradnik, ki je dobesedno neposredno podrejen izvršilni oblasti. Tukaj si lahko predstavljamo, kakšne možnosti zlorabe tega se lahko odprejo v primeru sprejetja tovrstnega zakona. No, za zaključek bi lahko sklenil nekako, da je politična instrumentalizacija boja zoper sovražni govor v bistvu lahko še bistveno hujša od samega sovražnega govora.